Izdelujemo modularni obešalnik, ki je narejen iz številnih elementov, kateri se lahko spreminjajo oziroma prilagajajo obliki oblačila in potrebam. Ekipa RogLab nam je pomagala pri modulaciji in 3D printu. Skupaj smo delali v njihovih prostorih, kjer smo lahko sprotno preverjali prototip, ga popravljali in nadgrajevali. Smo ekipa Shirting in sodelujemo na RogLab projektu Mesto za vse.